Gregor Ocvirk, debitant v članski reprezentanci. Kakšni so občutki po prvi reprezentančni tekmi? Ja, občutki po prvi reprezentančni akciji so izjemni. Seveda bilo je posod malo treme, ampak važno, da je reprezentanca zmagala in Ste zadovoljni z svojo minutažo, ki vam jo je Veselin Vujović namenil nekaj v drugem polčasu? Vsaka minutaža španske ekipe je zelo lepo igri, ampak mislim, da nisem pokazal to, kar znam. S kakšnimi cilji pa odhajate na Estonijo? Seveda, odigrati eno dobro tekmo, dobro obrambo in seveda na zmago.